Živimo v državi z uzakonjenim 8-urnim delavnikom. Njen delavec pa dela 18 ur dnevno. To je država z urejenim zdravstvenim zavarovanjem. V njej že več delavec ga nima. Ta država ima urejen režim delavskih migracij. Delavci v tej državi pa so brez pravic. Vegrad. Podjetje, ki usmerja svoje poglede visoko.